Bora fazer, irmão. Ste prvič na trgatvi? Ne, ne, jaz že to osmo leto in sem bila skoraj vsako leto. To pomeni, ste vse trgatve do sedaj se... Razen ene, ker sem bila v Novi Zelandiji, drugač pa skozi. A danes ste bila, danes ste tukaj v Beli krajini, včeraj ste bila? Ja, pa še pridla sem bila, veste, so rekli. Zakaj vam je ta trgatev tako všeč? A veste, ker nekaj naredimo za to, nekaj naredimo za to, to je eno. Drugič pa, to je moje, mislim, s tem si jaz skrajšam čas. A veste, in zelo rada sem šla. A tako pel celo pot, ja celo pot nazaj. Čekaj. Kje ste pa bili v Beli krajini? A veste, krajine pri Metliki ena vas. Ja, pa so, potem so pa prišli iz Metlike, iz doma so pa prišli doma upokojencev, so pa prišli, tudi šest jih je prišlo in so pil in enega, 101 leto je bila stara. In je pela in folklorno pleše in vse. Zakaj vam je potem ta domska trgatev tako všeč, da se jo vsako leto udeležujete? Ja, zato, ker zmeri nekaj novega. A veste, zmeri nekaj doživljamo, ne? Pa pojemo, pa a veste, veseli smo, vsi smo res ena družina. Pa ste drugače iz vinorodnega področja? Ne, a doma? Doma, ja. Ne, jaz sem bila domžalčanka. A domžalčanka? Ja. In vam je ta trgatev tako... Ja, seveda. To je pa tako lepo, da nekaj, pa si pa še lepo vreme, pa sonce, pa sladko grozdje. Pa veste, res iz vesela mi je s tobom. Sladko vince piti dobe, dobe bolje biti svoje živeti, To pomeni, da tukaj je taka loputica, gor se položi kapljica vina. Gospoda Bajata bom prosil za kapljico. Čisto eno kapljico mi dajte, klele na to steklo gor. Eno kapljico. Znači več, kapljico. Ne, tako. To se razmaže, se pokrije. Zdaj se vam proti luči pogleda. 92 ekslov. 92 ekslov, zdaj pa to treba deliti. Treba je deliti 4. Kdo bo delil? Kdo bo pomagal? Koliko pride 92 deljeno 4? 23, pa je pa treba še minus 30. Tako da imamo 20. Sladkorja je 20. Ja, to je 20. 20. Ja. Ampak... Bomo še počekali do konca, ko bo vas mošt, zdaj tako, tukaj vzeti ozorc, ja, iz enih jagod. Potem na koncu, ko bomo sprešali vseh 150 litrov, kakor bomo delali vina,
bomo na koncu vzeli vzorci in videli na koncu, kakšna je sladkova.